Danes smo skupaj, da se pogovorimo o tem, kako se razbremeniti občutka, da je vse na naših ramenih. Dobrodošli. Kako se rešimo tega občutka, da je vse na naših ramenih? Vem, kaj boste rekli, da ne gre samo za občutek, da je dejansko vse na naših ramenih. In da je ta občutek, da je vse na naših ramenih, posledica tega, da je vse nakopično na nas. Da smo mi tisti, ki svoja široka ramena nastavimo in ljudje kar nalagajo. In življenje nam kar nalaga. In okoliščina nam kar nalagajo. In zdaj obstajata tukaj dve poti, kako se razbremeniti tega. Večina ljudi, ali pa terapevt, ali pa časopisov, ki dajo na svet, ali pa revij, vam bo reklo, dajte si spisek, pogledati, kaj je, pogovoriti se z ljudmi, razbremeniti. Ampak vi sami boste čutili, da včasih ni tako enostavno, da je lažje reči kot narediti. In da ljudje nekako ne bodo čisto vsi sodelovali. Mogoče so tu ostareli starši, mogoče so tu otroci, za katere morate skrbeti, mogoče je to preprosto delovno mesto, ki tako veliko zahteva od vas, mogoče so tu kakšne druge obveznosti. Ampak vedno je naše življenje na zunaj povezano z našim globokim podzavestnim notranjim svetom. In če nam življenje na zunaj v bistvu nam kaže ogledalo, kdo mi v resnici znotraj sebe smo. In zato je pomembno, da na obeh nivojih delamo, na zunaj in na vznotraj. In danes bi želela par besed spregovoriti o tem. Najprej pogledamo tisto lažjo plat. Pa si vzamete kar en blokec, listek, papir in si napišite, kje življenje nalaga stvari na vaša ramena. Evo, dajmo iti čisto počasi. Pišite si, kje življenje nalaga breme na vas. Poglejte svojo najožjo družino, mogoče svoje otroke, svojega zakonca, partnerja, partnerko, svoje starše, svoje sorodnike, svoje prijateljice, prijatelje. Samo napišite si točke. Če damo na papirje, že lažje vidimo, že damo neko vrednost temu. Ni samo, da se nam nekaj v mislih podi, ampak lažje vidimo. Kar napišite, kje življenje nalaga preveč na vaša ramena. Kje se vam zdi, da življenje zahteva več, kot mu vi lahko daste. Kje se vam zdi, kje čutite, da prihaja več bremena, kot ga vi sploh zmorete, oziroma več bremena, kot ste ga vi pripravljeni nositi. Tudi to je razlika. Napišite si. In zdaj malo pogledamo tole z razdalje, pogledamo svoj list, kaj je gor. Malo si oglejmo te vaše točke, moj je zdaj prazen. Lahko bi tudi kaj napisala. Vedno imamo vsi kaj, da lahko rastemo. Poglejte si malo to. Dajte malo začuti, dajte malo tudi z logiko pogledati. Aha, to je tu v meni. To je tisto, kjer življenje me preveč pritiska. To je tisto, kjer je bremena preveč. In potem preprosto potegnite črto pod temi točkami, tudi če je list papir velik, ga obrnete. Potegnemo črto in zdaj bomo zapisali spodaj ali na drugi strani, kako se jaz ob tem počutim. Dajmo tudi to lepo natančno narediti. Kako se pa jaz ob tem počutim? Ob tem, ko vidim jasno, kje vse je breme v mojem življenju. Tudi to je pomembno. In pomembno je, da napišete, ok, počutim se utrujeno, počutim se prestrašeno, mogoče počutim se naveličano. Dajmo iti še en korak globje, to so na nivoju čustev. Zdaj pa gremo še en korak globje, na nivoju prepričanj. Dajmo iti res na nivo prepričanj, teh naših podzavestnih notranjih resnic. In štartajmo s tem, zapišite si, ne morem, oziroma vse je na mojih ramenih. Napišite ta stavek. Vse je na mojih ramenih.
In potem zaprite oči in samo začutite, koliko je vrednost tega od 0 do 10, kako močno to čutite, ne logično, pustimo zdaj logiko, pustimo zdaj zunanji svet, vrnemo se zdaj v naš notranji svet. Kako močno to zdaj čutite, vse je na mojih ramenih. In zapišite to, številko, zraven tega. To je vaše notranje prepričanje in če ste danes z mano in če gledate ta posnetek, potem gotovo je to, vse je na mojih ramenih. To je neko notranje prepričanje, notranja ustava, notranji program, ki smo ga običajno dobili, ko smo bili čisto majhni. In zdaj ga nekako želimo analizirati, želimo ga razumeti in želimo si zapisati, kako visoko je to prepričanje. Pogledamo še drugo prepričanje, mogoče nihče me nima rad. Dajte si spet zapisati, pa dajte se vprašati, kako močno to čutim. Lahko da je nič, lahko da je to za vas nepomembno, lahko pa da vas ta stavek spravi v solze. In si spet napišite številko, od 0 do 10, kako močno to čutite. Če je 10, da to najbolj drži in nič, da to sploh ne drži za vas. In potem dajmo še kakšno prepričanje, naprimer, moram vsemu strežiti. To se tudi lahko skriva, to je v bistvu naš notranji program. Program, po katerem smo mi zakodirani, po katerem mi delujemo. In si najdemo stvari, najdemo si okoliščine take, da nam točno to dajo, kar je nas program. Dajte tega, moram vsemu strežiti, ta je zelo pogost. Poglejte, kako močno pa to čutite od 0 do 10. Če je 10, da to zelo drži in nič pomeni, da ne drži. Kako močno ga čutite zdaj. Spet ga zapišite. In ne iti na različna področja svojega življenja, ampak iti preprosto na ta trenutek. Kako močno to čutite. Moram vsemu strežiti. In potem si spet pogledamo ta naš papir, spet pogledamo, kaj smo zapisali, spet pogledamo, kako visoke vrednosti imamo. In to je v bistvu naša, spodnji del je naša resnica, ki odseva to zunanjo resnico. In če hočemo to zunanjo resnico spremeniti, jo lahko spreminjamo na zunaj, ampak najhitreje, najbolj temeljito se bo spremenila, če notranjo resnico spremenimo. In da bi tega se razbremenili, to je tisto, kar bomo danes, vam bom nakazala, kako to začnemo delati, kako to delamo. In vas vabim, da vzamete zdaj svoj telefon in greste poiščite si aplikacijo YouTube, verjetno jo vsi imate na telefonu, in poiščite pesem od Oliverja Dragojevića, Moj lipi anđele. To je res nežna pesem. In si jo kar vklopite in si dajte na neko nežno glasbo in bomo preprosto začeli tapkati, da sprostimo malo te napetosti, da sprostimo malo tega bremena. No, smo vklopili. In zdaj se preprosto naslonite nazaj, lahko se tudi uležete, če imate kakšno posteljo ali kavč ob sebi. Če ne, se pa zelo udobno zleknite, naslonite, sprostite telo, sprostite ramena. Bodite taki res sproščeni drži in začnemo tapkati. In samo naj glasba, nežna glasba, ta čudovita pesem, samo čutite, kot da Oliver samo vam poje, kot da vam reče, moj lepi angel, moj lepi anđele. Samo tapkajmo, samo dovolite, da ta nežna energija teče čez vas in mi tapkamo in sproščamo breme iz svojih ramen. Sproščamo vso napetost, sproščamo vso težo. Varen sem, varna sem. Samo tapkajte, samo čutite, samo sproščamo. Vse je dobro, vse hudo je mimo. Varen sem, varna sem. Vse je okej. Varen sem, varna sem. Samo naj ta pesem odzvanja in tapkamo in samo si dovolimo čutiti, dovolimo si procesirati občutke, dovolimo si, da pride na plano in dovolimo, da spustimo to. Samo spustite. Čutimo in spuščamo, čutimo in spuščamo.
Dajmo tudi, če se treba, zjokajte se nad tem, koliko bremena je na vaših ramenih. Zjokajte se nad tem, kako težko je. Zjokajte se nad tem, da nimate moči, samo čutite vašo nemoč, vse te občutke, da bi radi vsem ustregli in potem smo utrujeni, smo izčrpani. Samo čutimo to in naj teče ta nežna energija te pesmi čez nas in sprosti vso težo tega dneva, tega meseca. Samo procesirajte svoje občutke, dovolite si jih čuti, dovolite jih sprostiti. In čutite, kako varen si, kako varna si. In si rečite samo varen sem, vse je dobro. Varna sem, vse je dobro. In to je način, kar tapkajte, da vsak dan odložite breme iz svojih ramen, da si vklopite nežno glasbo, da preprosto tapkate, da pustite, da te nežne besede, nežne melodije prodrejo v vas, da odplaknejo iz vas vso težo dneva, vso težko energijo, ki se je nabrala, mogoče vso utrujenost, vso nervozo, vse strahove, karkoli je bilo ti takega, da vas je ta dan obremenilo. Samo čutite, sproščajte, vse je dobro. In če je treba, edine besede, ki jih uporabite, so varen sem, varna sem. Vse je okej. Varen sem, varna sem. Samo sproščajte in čutite, kako to breme počasi odteka iz vaših ramen. Procesirajte, karkoli se vam dogaja. In ko se boste olajšali svoje srce, ko bodo vsa čustva se izlila iz vas, ko boste prišli spet do notranjega miru, tudi če se vam make-up razmaže, tudi če boste utrujeni, zato nič hudega. Nekaj ste se razbremenili navznotraj. In potem verjamem, da boste naslednje jutro lažje videli tudi situacije na zunaj. In naredili ste prvi korak k temu, da začnete razbremenjevati sebe, da začnete jemati breme iz svojih ramen in da vam postane lažje. Če pa resnično želite globoko spreminjati svoja podzavestna prepričanja, če se resnično želite rešiti te globoke čustvene bolečine, ki se skriva v podzavesti, ki poganja ta prepričanja, potem pa ste toplo vabljeni, da se prijavite na moj vodni razgovor, da pridete tudi na mojo terapijo, ki je edinstvena, ki je tako edinstvena, ker resnično gremo globoko in čistimo to, kar se v vseh nas ljudeh nabira, ampak nihče zares o tem ne govori in vsi to tako površinsko jemljemo, a vendar je podzavest tako mogočna, tako spoštovanja vreden nasprotnik, da se je vredno te stvari naučiti, da je vredno začutiti sebe, da je vredno delati s svojimi občutki in ko spreminjamo svojo notranjost, se nam tudi naše zunanje življenje začne spreminjati. In vsi, ki delate na sebi, to absolutno veste. Tukaj, v moji terapiji, pa gre to bistveno hitreje, bistveno globje in bistveno bolj transformacijsko se vse skupaj zgodi. Tako da, če se želite razrešiti svojih neprijetnih občutkov, če želite globoko doživeti globok notranji mir, globoko zadovoljstvo, globoko čutenje poslanstva svojega, globoko čutenje, da ste na pravem mestu, potem vas res vabim, prijavite se na osebni pogovor, čisto brezplačno, uvodni, neobvezen, toliko, da se pogovorimo, da vam pogledam v oči, pa vam rečem, če vam življenje vaše ni všeč, potem se da to spremeniti. Da se spremeniti, ko spremenimo svoje občutke in svoje sprogramirana prepričanja. Tako da želim vam pa vsekakor, da se ukvarjate sami s sabo, da dajete breme iz svojih ramen, da si ga naložimo ravno toliko, ko ga zmoremo in koliko še pri tem uživamo. Pomembno je, da uživamo v tem, ne samo da garamo, ne samo da dosegamo stvari, potrebno se tudi ustaviti, se pohvaliti, se pobožati, se nagraditi in si reči, v redu je, zelo dobro ti gre, veliko si naredila. Ne rabiš biti popolna, ne rabiš celega sveta rešiti, ampak lahko tudi uživaš na tej svoji poti. To je moje sporočilo danes za vas. Absolutno je možno dati breme iz svojih ramen, iz svojega notranjega doživljanja in iz svojega zunanjega sveta, zunanjih okoliščin. Vse se da spremeniti. Če ste pripravljeni vložiti svoj čas, svojo energijo, svojo voljo, lahko vse to spremenimo.
Tako da evo, vabim vas, prijavite se mi na uvodni razgovor in se vidimo in se slišimo in se pogovorimo in začnemo metati nahrbtnike strani z vaših ramen. Lep večer vam želim in vse dobro. Srečno!